Hvala lepa, bom še enkrat začel. Dobrodošli vsi pri današnjem webinarju. Zelo me veseli, da smo zbrani v tako lepem številu. Osnovna tema SGZ za mesec juni je gospodarska revitalizacija regije. Koronakriza je močno prizadela podjetja tako v Sloveniji kot v Avstriji. Kaj pa se ne sliši? Se ne sliši? Sem vklopljen. Vse sliši, v redu je, Andrej. Vse sliši, ok, se opravičujem. Mogoče pa na FB-ju ne, se opravičujem, ker imamo live broadcast na FB tudi. Vsekakor, mi se prizadevamo to, da bi čim prej pripomogli k novem zagonu v gospodarstvu. Danes smo povabili 3 strokovnjake, ki naj vam bodo na kratko in jedrnato predstavili, kakšne oblike javnih podpor obstajajo v Avstriji. Kdo je pristojen in pod kakšnimi pogoji lahko zaprositi zanje. Vsi vemo, da bo tudi korona krize nekega dne konec. Ogromna večina teh programov je torej na voljo vsak čas, ne le v tem času, seveda pa bomo omenili tudi direktno finančno pomoč, ki vam je dodatno na voljo ravno zaradi korona krize. Če gremo mogoče nazaj na prezentacijo. Glede poteka mogoče kratko, začel bo gospod Jernej Dvoršak, ki je aktivna agencija za spodbujanje investicij na Koroškem. Danes nam bo predstavil, kaj je na voljo na področju razvoja in raziskovanja. Sledil mu bo gospod Miran Breznik, ki je med tem 25 let samostojni podjetnik na področju izvoznega svetovanja, član Slovenske gospodarske zveze in tudi partner Austrian Business Agency. On bo govoril o internacionalizaciji ter o direktnih investicijah. Tretja danes bo pa gospa Lucija Vkovnik, ki je aktivna na Koroški gospodarski zbornici, konkretno na sekciji Gründer Service in bo poleg različnih podpor predstavljala tudi sklad Herte Fond. Med tem, ko govorijo oziroma tudi na vrh, imate čas za vprašanja, zato imate en chatroom ob strani. Če se tega odprete, bomo beležili vsa vaša vprašanja in jih bom postavil, ko bo možno ali po posameznem delu ali pa čisto na koncu dogodka. Za začetek bi prosil, da to probamo in da upišete v chat, iz kakšne panoge prihaja vaše podjetje. Mogoče je tudi za nas malo lažje podoceniti, kaj je za vas bolj zanimivo in kaj ima. Dobro, potem bi mogoče pa kar začeli. Ok, dobivamo odgovore. Ok, potem pa mogoče kar začeli z gospodom Dvoršakom, ki je kot rečeno na Babegu aktiven. In bi prosil gospoda Jerneja Dvoržaka na besedo. Prosim. Andrej, hvala lepa. Hvala Slovenski gospodarski zvezi za organizacijo tega webinarja. Dragi gledalci, lep pozdrav. Moje ime je Jernej Dvoršak in sem v bistvu na avstrijskem Koroškem pristojen za pomoč tujim investitorjem. Se pravi, mi poskušamo nuditi, kar se da veliko pomoči vsem podjetnikom, ki se odločijo za ustanavljanje podjetja, tako da smo v bistvu za njih tukaj brezplačno pri vseh vprašanjih, ali gre za neka davčna vprašanja, ustanavljanje podjetja, iskanje proizvodne hale in tako naprej. Danes bom govoril o subvencijah za raziskave in razvoj. Zdaj, mogoče tisti, ki še ne poznate, bom rekel, gospodarskega okolja na avstrijskem Koroškem, lahko povem, da imamo tukaj v bistvu 2 oziroma 3 glavni panogi, kjer imajo podjetja tudi največ potencijala za iskanje novih strank, bom rekel tako. Zdaj tukaj na prvem slajdu oziroma tudi za mano vidite zelo lep Lakeside Park, to je v bistvu tehnološki park z močnim poudarkom na IT-u. Poleg tega je tukaj še Educational Lab, kjer izobražujemo mladino oziroma jih navdušujemo za vse, bom rekel, vede prihodnosti. Univerza, podjetja, tukaj na levi, kjer je pa v bistvu stara slika,
je bila pa zgrajena pred parimi meseci največja hala za letenje za droni v Evropi. Tako da v bistvu eno uro stran iz Ljubljane je, bom rekel, kar precej enih takih panog, ki so zelo zanimive tudi v svetovnem merilu. Poleg tega je pa še recimo mikroelektronika z ogromno investicijo Infineona v Beljaku, proizvajalca mikročipov, tako da je v bistvu poleg teh, bom rekel, teh močnih korporacij tudi en par raziskovalnih inštitucij, ki lahko mogoče se podjetja odločijo za neko inoviranje oziroma razvoj nekih novih projektov. In tukaj danes bom pa vam na kratko predstavil pet programov, ki so relevantni za neko podjetje, ki se odloči, da bo šlo mogoče v nek projekt razvoja kakšnega proizvoda. Tako. Prvi tak je recimo osnovni program družbe FFG, to je družba za spodbujanje raziskav s sedežem na Dunaju, ki v bistvu nudi ta program za nek osnovni razvoj nekega proizvoda, storitve, postopka, karkoli. Glavno v bistvu pri tem programu je to, oziroma pri tem projektu je to, da gre za nek projekt, ki nosi riziko, da ne bo uspel, se pravi, da je v bistvu tehnološko zahteven, seveda mora biti tržna novost in pa mora imeti neko, bom rekel, neko veliko stopnjo tehnične zahtevnosti. V tem programu v bistvu gre za to, ko se prijavite, da navedete neko osnovno idejo, nek cilj, kaj želite in pa v bistvu te delovne korake, kako boste ta cilj dosegli. Nek delovni načrt. Zdaj, stopnja financiranja je do 50% oziroma 70% za startup podjetja. Je pa zadeva, bom rekel, zelo, zelo aktualna, sploh za projekte, kjer gre za neko zelo tehnološko napredno rešitev. Se pravi, v ta program niso sprejeti vsi projekti, ker gre res za tehnološko napredne zadeve. Drugi recimo tak program je TDIKT, gre za deželno podporo, se pravi Kjantna Vječa Svedemstvo, to je Koroški sklad za podjetništvo, sedežom tukaj v sosednih pisarnah, tako da v bistvu imamo osebni kontakt pri vseh teh skladih oziroma vseh pri teh organizacijah, tako da vam tukaj pomagamo, se pravi, da niste sami izgubljeni v teh birokratskih postopkih, ampak v bistvu, da smo tukaj za vas. In kar se tiče tega programa, je v bistvu se fokusira na IKT in pa tudi v bistvu na širok spekter ostalih tehnoloških storitev z morebitno razširitvijo v prihodnosti na Electronic Based Systems. Tukaj gre za malo manjši delež financiranja, tam do 30%, in za projekte, tu se pravi, tukaj to lahko dobite 75 tisoč evrov, se pravi za projekte do 250 tisoč evrov. Glavni kriteriji tukaj so pa v bistvu, da bo ta vaš razvojni projekt znatno izboljšal vaš konkurenčni položaj in pa seveda notri tudi kriterij, da je razvoj vsaj 80% na Koroškem. Se pravi, vi lahko sodelujete z partnerji, recimo iz Slovenije, ampak samo do mere 80%. Program traja pa 1 do 2 leti, ampak je v bistvu možen, podaljšanje seveda možno. Zdaj, naslednji program, ki se mi zdi pa zelo zanimiv za neke mlade podjetnike za neko inovativno idejo, je pa ta, v bistvu, ko ima podjetnik neko idejo, pa ne ve, ali je v bistvu zadeva tržno zanimiva oziroma aj tehnično izvedljiva, v bistvu ta program ponuja možnost, da se zaposlite za 9 mesecev, lahko je tudi podaljšanje, pri neki koroški raziskovalni inštituciji recimo ali pa na univerzi in v bistvu razvijate to poslovno idejo skupaj z njimi, oni vam pomagajo z mentoriranjem in v bistvu potem vi prepravite nek poslovni načrt, naredite neko, bom rekel, neko tržansko raziskavo in v bistvu ugotovite, ali je zadeva zrela za na trg. In ko se ta program zaključi, imate možnost vključiti v inkubator, se pravi inkubator Build, ki sedi tukaj v tele prvi stavbi tehnološkega parka Lakeside Park ob Vrbskem jezeru in je zelo zanimiv res za neke inovativne ideje, ko ne veš, da bi šel v ustanovitev podjetja, ne rabiš se obadati preveč s financiranjem, ampak se lepo zaposliš in dobiš plačo in hkrati razmišljaš o svoji poslovni poti.
Naslednji tak program, ki spodbuja neko, bom rekel, konstantno inoviranje, je pa spet KVF-ov program Ček za inoviranje, inovacijonsček, kjer v bistvu dobite 10.000 evrov strani dežele, zraven se dodatno odeležite z 20% in v bistvu dobite možnost sofinanciranja raziskav pri raziskovalnih inštitucijah. Se pravi, kot sem omenil, na Koroškem jih imamo kar precej, recimo za senzoriko in močnostno elektroniko v Beljaku ali pa recimo za komunikacijo dronov in razvoj podobnih algoritmov imamo tukaj za mano v Lakeside Parku. Se pravi, ko se enkrat odločite, da boste šli v tako raziskovanje, je to zelo zanimiv inštrument za spodbujanje teh raziskav. Da pa ta zadeva v bistvu ni, da ne gre samo za neke posamezne programe in pozive, so se pri davčnem uradu pred že kar nekaj leti odločili za upeljavo davčne premije za raziskave in razvoj. To je v bistvu, bom rekel, v tem delu Evrope nek unikum, zato ker so se odločili, da bojo nek odstotek, v tem primeru 14%, vseh izdatkov za raziskave in razvoj, ki jih ima podjetje, se pravi govorimo o plačah, o materialu, tudi o eksternih svetovalcih in izvajalcih. V bistvu vse teh 14% vseh teh stroškov dobite na koncu leta na davčni račun. Kar v bistvu podjetje spodbuja seveda vsako leto k povečevanju te premije oziroma teh izdatkov za raziskave in razvoj, kar v bistvu pripelje seveda do tega, da se recimo ta delež teh investicij podjetij v raziskave in razvoj na Koroškem povečuje že zadnjih 10 let, trenutno mislim, da nekih 3,15%. Tako da v bistvu to pripelje do tega, da je na Koroškem ogromno inovativnih podjetij, ki so se v svetovnem merilu uveljavila, pa ne govorim samo o nekih ogromnih korporacijah, kot so Infineon, Intel, Cisk, in tako naprej, ampak tudi imamo kar precej nekih družinskih podjetij, ki so se odločile v bistvu za bom rekel, obrat v res to inovativnost, kar v bistvu na dolgi rok dela vse skupaj konkurenčno. Zdaj, to je z moje strani vse. Ta tematika teh programov je precej kompleksna. Kot ste videli, jaz sem vam predstavil samo 5 najbolj relevantnih programov, z veseljem me kontaktirate na mail oziroma preko LinkedIna, kako želite, pa poskusimo najti nek glavni program, ki bi bil mogoče za vas najbolj primeren. Pomagamo pa tudi v bistvu z mogočimi nekimi kontakti do raziskovalnih inštitucij ali pa nekih partnerjev, če bi iskali recimo preko meje partnerje za kakšne Interreg projekte, seveda poskusimo naše kontakte podeliti z vami, tako da v bistvu pospešimo skupaj to sodelovanje med Slovenijo in Koroško. Tako je to z moje strani vse, če ima kdo mogoče kakšno vprašanje z veseljem, če ne pa po webinarju. Andrej? Dobro, hvala lepa, Jernej, za tvoj prispevek. Dve vprašanje sem med tem zasledil v četu. Prvo je gospod Dvoršek omenja pomoč pri prijavi. Ali je to brezplačno oziroma če je, ali to velja tudi za tuja podjetja, ki vstopajo na avstrijski trg? Zdaj, pomoč pri prijavi, domnevam, da prijavi na razpis. Zagotovo pomagamo, imamo tudi neke, bom rekel, neke vzorce, neke prijave, ki jih z veseljem delimo s podjetji. Tako da neko osnovno svetovanje, v katero smer zadeva mora biti izpolnjena oziroma kako približno mora izgledati z veseljem. Zdaj, ko je pa taki vprašal, postavil vprašanje, ali gre to za tuje podjetje, tudi ne. Se pravi, to velja samo za koroška podjetja. Se pravi, podjetje se mora najprej odločiti za širitev, se pravi, za ustanovitev neke pravne osebe na Koroškem in potem so upravičeni do te subvencije v teh primerih, v teh programih, ki sem jih omenil. Ok. In drugo vprašanje, ali lahko kandidirajo samo podjetje, ki imajo dejavnost raziskav in razvoja? Ali lahko tudi podjetje, ki ima recimo storitev in vlage v razvoj svojih internih programov, ki jim bodo omogočili inovativne rešitve za hitrejšo delo? Zdaj, če gre za neko izboljšanje znotraj procesa v podjetju, dvomim, zato ker gre tukaj res za razvoj nekih, bom rekel, točno določenih ali proizvoda ali procesa,
Tako da v bistvu gre tukaj res za zelo inovativne zadeve, tako da si težko predstavljam, da bi šlo, da bi bili sprejeti na tak razpis v takem primeru. Ok, dobro. Tako, imamo še kakšno vprašanje? Če gre za optimizacijo poslovanja. Aha, gre za optimizacijo, ne, v tem primeru mislim, da to ni primer, ne. Ok. Dobro, glede enega vprašanja, da bi poslali vse možnosti subvencije po mailu, mislim, da to lahko uredimo po webinarju, tako je tako. Seveda. Dobro, v tem primeru bi pa... Še eno vprašanje vidim, če lahko, Andrej, če velja ta subvencija za teh 14%, ta davčna premija, samo za koroška podjetja, ne velja v bistvu za vsa avstrijska podjetja. Ok, vse pravičujem, tega sem pa spregledal. Dobro, bi pa mogoče ostale vprašanje, če so še kakšno prišparali za konec in bi šli do naslednjega govornika, to je gospod Miran Breznik, ki je med tem 25 let izvozni svetovalec in bi mogoče gospoda Breznika prosil na besedo. Ja, najprej Jernej, prav lepa hvala, tudi tebi, Andrej. Lepo pozdravljeni, dobrodošli na tem webinarju današnjem. Jaz, kot izvozni svetovalec, je moja ključna dejavnost pomoč pravzaprav tudi slovenskim podjetjem, ki vstopijo na avstrijsko tržišče in bi radi pač našli nove prodajne partnerje oziroma nove stranke v Avstriji, tako to velja za izdelke kot za storitve. Jaz sem pa tudi že od leta 1997 svetovalec Austrian Business Agency, to je pravzaprav zvezna organizacija, uradna lokacijska agencija Republike Avstrije, 100% v lasti Avstrijske ministrstva za gospodarstvo, ki pomaga podjetjem, tujim podjetjem, pri ustanavljanju podjetja v Avstriji, čisto vseeno, v kateri zvezne deželi. To se pravi, seveda, če se odloči podjetje investirati na Koroškem, potem je partner ABA tudi Babek na Koroškem, ampak seveda nekatera podjetja imajo druge preference, to je lahko Dunaj, to je lahko nižja Avstrija pa Štajerska. Moram pa seveda tudi povedati, da v zadnjih, v teh 25 letih, ko to izvajam, večina podjetij seveda tudi iz geografske bližine preferira ali Koroško ali pa Štajersko. Jaz bi zdaj začel malo, mislim, ker je to tudi moja področje, s katerim se že obadam in s katerim delam, je izvozno svetovanje in to, kar bi še dodal, kar je Jernej že povedal, Avstrija pravzaprav kaj subvencionira? Avstrija subvencionira vse tiste aktivnosti, ki pomagajo, da se dodana vrednost poveča. Ja? In to je na eni strani raziskovanje in razvoj, ja? Na drugi strani pa seveda tudi internacionalizacija. Zakaj to? Avstrija je relativno majhna država in lahko rečemo, da vsak drugi evro, ki se ustvarja kot promet na avstrijskem trgu, izvira iz izvoza. To se pravi, lahko rekli, skoraj polovica našega welfareja, to se pravi našega bogatstva v Avstriji, izvira pravzaprav iz tega, iz dejstva, da tuji komitenti, tuje stranke, tuje podjetje kupujejo ali avstrijske izdelke ali pa avstrijske storitve. In zdaj se bom pa jaz, kot rečeno, imamo 9 zveznih dežel v Avstriji in imamo s tem seveda tudi 9 deželnih inštitucij, ki pomagajo podjetjem. In jaz se bi zdaj opredelil na koroško inštitucijo, to je Kjampa Wirtschaftsförderungsfonds, to je koroški podjetniški sklad, ki nudi tudi relativno interesantne, zanimive subvencije, pomoči, predvsem tukaj gre za nepovratna sredstva, za izvozne dejavnosti. Kot rečeno, tukaj gre za pospeševanje internacionalizacije ravno tistih podjetij, katere pravzaprav Avstrija skuša podpirati. In to so mikro, mala podjetja, srednje velike podjetja. In tukaj imamo 2 kategoriji podjetnikov. Eni so taki, ki še sploh nimajo nobenih izvoznih izkušenj. To so tako zvani začetniki za izvoz. In pa seveda obstajajo tudi podjetja, ki že uspešno izvažajo, ampak imajo interes in zanimanje, da bi stopili na en čisto nov tuj trg. In tukaj tudi v Koroška, oziroma Koroška dežela,
razdeli, segmentira tudi tiste, za katere je to pravzaprav namenjeno. In tukaj bi lahko rekli, da so pravzaprav vse panoge vključene razen storitveni sektor. Pri storitvenem sektorju pa tista podjetja pa so vključena, ki recimo pomagajo industriji. To se pravi, če bi zdaj bilo eno podjetje, ki izvaja logistični management ali pa načrtovanje logistike, je pravzaprav storitvenik, ampak pomaga industriji in tudi tako podjetje bi bilo, tudi je recimo upravičeno, da dobi tako subvencijo. Subvencija je spet ločena na dva, bi rekel, na dve, oziroma imamo dve skupini. In sicer ena skupina je nadomestilo 50%, maksimalno 7000 evrov. To se pravi, tukaj se da že izvajati en lep izvozni projekt v višini 14000 evrov, od katerih potem podjetje dobi 50% nadomestila. In zakaj? Zakaj to dobi? Recimo, če bi zdaj podjetje že uspešno izvažalo v Nemčijo in se zdaj odloči, da bi recimo tržilo svoje izdelke v Franciji, potem bi lahko recimo za publikacije, za katalog, za celotne prevode v francoščino, tudi za pripravo spletne strani ali pa recimo za udeležbo na kakem tujem mednarodnem sejmu dobilo 50%, maksimalno 7000 evrov. Drugi sklop pospeševanja, ki je seveda tudi za mene zelo interesanten, je to, da nudi Koroški podjetniški sklad tudi 100% nadomestilo za izvozno svetovanje, ampak to v primeru prve orientacije na tujem trgu. Maksimalno pa 2000 evrov. Recimo, če to pomeni, da dobi za približno dva projektna dneva financirano svetovanje. Kot rečeno, to še nisem rekel, prijave so možne, to zapravo pri nam je to vedno tako, da lahko od 1. do 31. decembra zaprosiš za to subvencijo. Naslednje financiranje ni program, ampak se imenuje pri KVF-u, to je razpis. Se pravi, obstaja en razpis, spet vedno ciljna skupina so male in srednje velika podjetja. Tukaj prosim pa gre za to, da podjetje ima namen aktivno prodreti na nov tuj trg in zato recimo gre za to, da se obstoječe ali pa novi izdelki bi želeli prodati na tem novem tujem trgu. In tukaj gre predvsem za izvedbo enega, jaz bi rekel tako, tržno vstopnega koncepta, za eno tržno vstopno strategijo, ki potem tudi objema faze, recimo operativne priprave, pa tja do realizacije. In tukaj vidite, da so lahko projektni stroški med, to se pravi že malo večji, med 10000 in maksimalno 100000 evrov, to se pravi, da to je vsota projekta. In te projektne stroške za to dobiš nadomestilo, to se pravi nepovratno sredstvo v višini 50%, kar je relativno veliko. Prijave, prosim, od spomladi 2020 tečejo. To so zdaj, bi rekel, pomoč Koroške dežele oziroma Koroškega podjetniškega sklada. Zdaj bi pa vam rad tudi še omenil eno drugo interesantno pospeševanje, ki ga ponudi Avstrijska gospodarska zbornica. Jaz zdaj se nisem ogledal vseh ostalih 8 zveznih dežel, kaj oni delajo za izvoz, ampak predpostavljam, da tudi tam obstajajo zanimivi, bi rekel, programi, ampak to je seveda vedno odvisno od tega, kje ima podjetje sedež. Ne? Če bi imela zdaj podjetje sedež v Gracu, potem je SFK za to pristojno, ampak bi mogli pogledati, ali obstaja potem tam tudi kako financiranje, pospeševanje, izvoza, kar predpostavljam, da je to tako. Tukaj pa zdaj gre za financiranje Avstrijske gospodarske zbornice. Program se imenuje Go International, to je zelo star program, ta že obstaja, jaz bi rekel, že od leta 2000, se prej skoraj 20 let, in ti vouch, in tukaj imamo različne programe. Jaz sem zdaj samo enega vam vzel, ta voucher za internacionalizacijo. Tukaj gre relativno enostavno, 50% vseh stroškov tržnega vstopa se financirajo strani gospodarske zbornice. Lahko rečem, da projekte, ki sem jih pred 10 leti izvajal, so bili sofinancirani za 75%. Zdaj se vidi, da tudi ta delež sofinancirana seveda pada, ampak vseeno, 50% je lep delež in zakaj tukaj gre? Gre vedno, prosim, za to, da
In to je zelo važno povedati. Kriterij je pretežno dodana vrednost v Avstriji, to mora biti garantirati, substančna dodana vrednost, ki izvira iz Avstrije, in pa new to market, to zapravi, ti moraš iti zares na en zate nov trg. Omejen članstvo, to zapravi, moraš biti član Avstrijske gospodarske zbornice in pa celo, prosim, zbornice inženirjev tudi tukaj vključena, ker se tudi ti izvozi storitvenikov v Avstriji povečajo od leta v leto. In tukaj vidite, recimo, seveda so tukaj tudi ti zneski limitirani in tudi imamo segment oddaljeni trgi ali pa Evropa, to pomeni, če bi zdaj nekdo želel recimo narediti en projekt za Kitajsko, ne, potem bi lahko bil znesek 20 tisoč evrov, tega se financira 50%, 10 tisoč evrov, če je Evropa, so potem zneski, projektni zneski 10 tisoč, od tega 50% financirane z strani gospodarske zbornice. Če so projekti, recimo imajo tudi en koncept trajnosti oziroma tehnološko relevantno, recimo inovativen izdelek oziroma podjetje, potem se dodajo še določeni bonusi. Lahko bi potem še omenil sledeče, da obstaja še tukaj tudi različni voucheri, so voucheri za digitalizacijo, tudi za določene projekte, ki se razvijajo v tujini. Kot rečeno, pristojna za to je Avstrijska gospodarska zbornica, v vsaki zvezni deželi imaš eno, bi rekel, eno krovno organizacijo in je vedno tam ena oseba pristojna, ki se pravzaprav zanima oziroma ki je odgovorna za ta Go International program. Tako, jaz bi zdaj pravzaprav ta namembnost izvoza zdaj s tem zaključil in bi si še čist na kratko ogledal, ker je tudi mnogo slovenskih podjetij, seveda tudi, imate tudi v Sloveniji zelo interesanten, bi rekel, pospeševanje, to Slovenski podjetniški sklad da na razpolago vavče za tržne raziskave tujih trgov. Tukaj so vrednosti od 1000 do maksimalno 5000 evrov in sicer, to se pravi, lahko narediš en projekt za nekje 8000 evrov in dobiš 60% upravičenih stroškov sofinanciranih, to se pravi tudi nepovratna sredstva. V tem trenutku pa prijave niso možne, kot sem zvedel iz Ljubljane. In še nekaj, kot ste videli, so pravzaprav zdaj tukaj za internacionalizacijo, so ponujeni pravzaprav nepovratna sredstva. V Avstriji je potem so še dve druge vrste, recimo pomoči, ki jih nudi država oziroma določene inštitucije. Eno so garancije in ta tretja vrsta, recimo pomoči, je sofinanciranje. Ja? Jaz bi zdaj na koncu, oziroma zdaj to področje internacionalizacije izvoza s tem zaključil in bi sam še omenil bolj ali manj zdaj klasične inštrumente, ki jih dobivajo predvsem, bi rekel, podjetja, ki investirajo. Tukaj gre predvsem za naložbe. Te naložbe, prosim, dobi tako podjetje, ki je 10 let na terenu, kot pa tudi en mladi, nov start-up. Tukaj gre, prosim, za naložbe, prav v opredmetena sredstva. Stroški so nekje mora biti najmanj 10 tisoč evrov, maksimalno 100 tisoč evrov. In kdo to dobi? V tem primeru so to tudi nepovratna sredstva. To dobijo mala podjetja, ki imajo manj kot 50 sodelavcev in kriterije 10 milijon ali prometa ali bilančne vsote. In prosim, investicije, za katere dobiš nepovratno sredstvo, mora biti aktivirani v bilanci in dobiš za to maksimalno 7,5% upravičenih teh stroškov. Ja. Naj sam omenim, jaz sem pred 20 leti tudi koristil to nepovratno sredstvo, tedaj smo še dobili 20%. Ne. Se vidi, da se od leta v leto, bolj dolgo smo notri v Evropski uniji, seveda ta višina teh nadomestil zmanjša. Okay? Prijave so možne do 30. junija 2021.
Kratek primer, samo za, da vidite, kako bi to lahko izgledalo. Recimo, malo podjetje na Koroškem in namerava investirati na pisarniško infrastrukturo 8000 evrov, želi pa tudi nabaviti en stroj, en CNC stroj za 54000 evrov, to se skupaj znaša 62000 evrov in od tega se dobi, to se pravi, nadomestilo oziroma nepovratno sredstvo, denar v višini 4650. In na last but not least imamo potem še, upam, da bo to šlo naprej, ja. Tukaj imamo potem še, prosim, eno pospeševanje naložb. Tukaj je to je en taki miks, bi jaz rekel, med nepovratnim sredstvom, tudi ena garancija tukaj se da na razpolago podjetjem, kar je zelo važno, in seveda tudi financiranje pod zelo ugodnimi kriteriji. Kot ste videli prej, so naložbe bile med 10.000 in 100.000 evrov, tukaj pa gre za naložbe, ki grejo do 300.000 evrov. Spet, ciljna skupina so mala podjetja in tukaj je en miks, to se pravi mešana zadeva, tukaj imate ene kratice, ki jih ne boste vedeli, AVS, to je Australian Service, potem imamo EAP, to je ta European Recovery Program in se imenuje mali kredit. ABS, to je inštitucija, ki prevzame določene garancije v višini 80%, zdaj si morate pomisliti, vi prijete tja, imate eno investicijo 250.000 evrov in vam ABS garantira za 80% te vsote, ne, to je fantastično in zato dobiste tudi A, nadomestile za kreditne stroške, to zbrej 7,5% vseh kreditnih stroškov vam pravzaprav prevzame KVF. In če bi bili pa novi start-up, celo 10% teh kreditnih stroškov. In tudi, in kar je tudi zelo interesantno, ne samo za nove stroje, ker to je deloma vedno kriterij, ne, da moraš nov stroj kupiti, ampak tukaj gre tudi za to, če bi recimo rabljen stroj oziroma opremo kupil, tudi za to ti da KVF to možnost. Naj samo omenim, za vse te kriterije oziroma sofinanciranje ali pa nadomestila velja vedno de minimis. To se pravi, to velja v celi Evropski uniji, tudi v Sloveniji. To se pravi, ne smeš imeti više pospeševanje v zadnjih treh letih, ne smeš več kot 200.000 evrov dobiti pospeševanje, drugače nisi upravičen do novih pospeševanj. Ja, še primer, kako bi to izgledalo. Recimo spet malo podjetje. Tukaj vidite recimo to pospeševanje investicij. Ne? Tukaj ciljna skupina so vse panoge, čisto vseeno, ampak kot rečeno mala srednje velika podjetja, oziroma malo podjetje, pardon, naložba v gradbene ukrepe in pa opremo, to se pravi financira celoten, to se pravi KVF oziroma European Recovery Program iz tega programa, dobiš kompletno financiranje, to zapravo 100% financiranje, ne, kar je tudi v veliko pomoč in AVS prevzame garancijo 80% in KBF pravzaprav da na domestilo za kritje stroško kapitala v višini 7,5%, ja, kar je pravzaprav lepa pomoč. Ja, s tem s tem bi jaz pravzaprav zaključil moj del. Jaz bi pa še nekaj tukaj omenil, ker so mnoga tudi vprašanja. Jaz bi dal vsakemu podjetniku v Avstriji se vedno ta nasvet. Če imate eno idejo, če imate kak plan, če imate kak poslovni program, ko ne veste, ali obstaja kako pospeševanje ali ne, tukaj v Avstriji se je praksa taka, ni noben problem, da se javite ali pri Bildu, ali pri KVF, ali pa pri Babegu, ali pa pri ABA in vprašate, kakšne so možnosti. Tukaj seveda zdaj za podjetja, ki imajo na Koroškem sedež, ne, ki so člani gospodarske zbornice, za te bi jaz vedno predlagal, da se najprej obrnejo k KVF-u, ne, za financiranje takih zadev, ali pa k Babegu, ali pa da se gre na, imaš tudi pri gospodarski zbornici oddelek za pospeševanje in se tam pač prezentira plan. Ja. Ja, hvala za vašo pozornost in seveda sem na razpolago za vsako vprašanje. Hvala lepa.
Odlično, hvala lepa, Miran. Kot tretje pa pridemo k gospi Luciji Vakovnik, ki je dela prav na Koroški gospodarski zbornici v Avstriji, da se ne razumemo na robe, prosim. Lucija, prosim. Ja, zdravo še enkrat. Hvala lepa mojima sogovornikoma, Jerneju in pa tudi Miranu in hvala tudi Andreju za povabilo. Jaz upam, da nas vsi slišite. Zelo dobro. Hvala. Jaz sem itak že bila predstavljena od Andreja in sicer moj ime je Lucija Vakovnik in delam na oddelku Grunda und Unternehmer Service na Koroški gospodarski zbornici. In mi smo pač pristojni za svetovanja pri ustanovitvi podjetja in imamo tudi oddelek v bistvu za finančne pomoči, ko je moj kolega Alfred Puf ekspert na tem področju. In tudi, če imate kakšna vprašanja glede finančnih podpor, na splošno se lahko vsak čas tudi javite pri nas. Jaz tudi priporočam, da se javite pri nas, zato ker je pač zelo važno, da se pred izvedbo projekta javite, da izveste, a so kakšne finančne pomoči na voljo ali pa tudi ne. So, jaz bi kar potem začela. In sicer, kakor že rečeno, pomembno opozorilo je pač vedno, da se pač prošnjo za finančno pomoč odda pred izvedbo projekta. Mi imamo zelo veliko ljudi, ki se pri nas javi in hočejo imeti finančno pomoč, ko so že v bistvu investirali in potem pa ponavadi ni več finančne pomoči, ker se mora že prej uložiti prošnjo, da se potem dobi finančno pomoč. In važno je tudi omeniti, da tudi, če podjetnik na primer odda prošnjo in izpolnjuje vse pogoje za finančno pomoč, ni zakonite pravice za prejem finančne pomoči in tudi ni možno, da se zdaj naredi en postopek, en pravni, da se dobi finančno pomoč, ker to je vedno odvisno od organizacije, a potem dejansko izplačuje denar ali pa tudi ne. Vložitev prošnje je v večini primerov možna na spletni strani organizacije in kar je seveda zelo nujno omeniti je, da kopije računov in položnic in potrdila o plačilu je seveda nujno treba shraniti, ker to je seveda dokaz, da je pač bila investicija izvedena. Ne? Dobro, potem bom jaz danes vse te finančne podpore predstavila v treh tematskih sklopih in sicer prvi tematski sklop so vse investicije v zaščito okolja, naslednje potem so vse investicije v izobraževanje sodelavcev ali pa tudi v lastno izobraževanje podjetnika in pa nazadnje bi še na kratko omenila Härtefall fond in pa tudi naše brezposelne storitve gospodarske zbornice. Torej, tale KPC Umweltförderung, to je Kommunal Public Credit. Lucija, prezentacije ne vidimo. Prosim? Ja, prezentacija še čakamo. Je še ni odprlo. Moje prezentacije? Ja. A so se ne vidi? Ne še, mogoče moraš nekje kliknuti OK, ali kaj podobnega. Tukaj je odprlo, OK. To je čudno. Ti moraš potem klikniti na teilen. Kaj pa zdaj? Tudi, ne? Zdaj mora, zdaj nekaj štarta. Sicer pa jaz lahko zaženem od tukaj, če želiš. Ja, to bi bilo fajn. Ok, bom pa jaz. Prosim. Samo trenutek, da si odprem. Ja. Bildschirm freigeben, Moment. Potem pa še kratko počakamo na prezentacijo. Jaz te povečujem, trenutek. Ne vem, zakaj pomeni, to zdaj ne dela. Ne vem, 5 minut nazaj je še delalo, to je tisto. Aha, to je tisto, ok. Ok, a jaz se vidimo? Ja, jaz se vidim. Zelo. Odlično, pa vi moš mola pečeti, kdaj nekaj naprej. Tretja stran po mojem. Ok. Naprej še.
Ja, tukaj smo zdaj. Tukaj smo, okay. Torej, tukaj smo zdaj pri KPC Umweltförderung, to je tale Communal Public Credit in to so vse investicije v zaščito okolja. Torej, če hoče zdaj podjetnik investirati v zaščito okolja, naprimer, da hoče inštalirati solarne naprave ali pa v lesno biomaso, v izmenjavo oken, v ogrevanje s peleti ali pa v toplotno izolacijo in tako naprej, potem lahko vloži eno prošnjo za podporo pri tem KPC-ju. In možne so tudi investicije v električna vozila, to so vse investicije, ko so naprimer v električne skuterje, v električne avtomobila in pa tudi v električna kolesa, ampak mora se jih nabaviti vsaj 10 komadov. Važno je tudi omeniti, da podpore za to investicije so ponavadi investicije v podjetniška poslopja. Ne? Naprimer, če se izmenjujejo okna, so pač to investicije v podjetniška poslopja in ponavadi je tako, če ima zdaj nekdo mešano poslopje, torej, da je v podjetniški uporabi in pa tudi v privatni uporabi, potem mora vsaj podjetniška uporaba znašati 50%, ne več kot 50%, da se potem lahko govori o podjetniškem poslopju, ki je v podjetniški uporabi. To so tudi nepovratna sredstva in koliko zdaj znaša ta višina, ta ni fiksno določena, a gre še kratko nazaj, Andrej? Ta še ni fiksno določena, so pa tako, da se izplačujejo pavšalne vsote in ponavadi, da je naprimer tako 500 evrov. Ne? Vedno je odvisno tudi od velikosti te investicije. In vloga je možna tudi preko spleta, več informacij najdete potem pod umweltförderung.at. Dobro, gremo naprej. Naslednja podpora, ki jo čim tukaj omeniti, je tudi investicija v vse take investicije, ko so dobre za naravo, ne? Kot naprimer zdaj fotovoltaične naprave ali pa solarne naprave. Pogoji so spet podobni KPC podpori, in tukaj je pa to podpora dežele Koroške in sicer oddelka za okolje. Prošnjo za subvencijo je treba oddati preko pošte, ne preko spletne strani ali pa preko elektronske pošte. Je pa na voljo na spletni strani en vzorec za vlogo in rok vložitve je še možen do 31.12.2020. Če hoče nekdo investirati v to, potem bi res priporočila, da pač odda to prošnjo za finančno pomoč, ker se ne ve, a se bo to potem spet podaljšalo, ker ponavadi se že podaljša tudi ta rok, ampak zdaj zaradi te COVID-19 krize je možno, da se to potem ne več podaljšuje. Ne? In višina je 50% investicijske vsote se povrne. Ne? Finančne pomoči tudi ni treba povrniti in možno je to, da se kombinira z KPC pomoči, to je možno kombinirati. Tako da lahko se v bistvu oboje potem vloži. Dobro, potem gremo naprej, Andrej. Ja. Zdaj bi pač naslednji tematski sklop hotela razložiti, tukaj se gre za vse investicije v izobraževanje, enkrat v lastno izobraževanje podjetnika in potem spet v izobraževanje delojemalcev. Zdaj prvi sklad, ki ga hočem tukaj omeniti, je od KVF-a, ko ga je itak že tudi Miran predstavil, Koroški podjetniški sklad je to in se imenuje Qualifizierungsscheck. Tu se gre za investicije podjetnika v lastno izobraževanje in stroški izobrazbe morajo znašati vsaj 1000 evrov. Podpirajo se izključno izobrazbe pri ustanovah s certifikatom, to je naprimer WIFI, in pa podpora znaša 50%, maksimalno 2000 evrov. Ta izobrazba mora pač biti v branži, v kateri je itak podjetnik že dejaven. Torej ne sme biti neka tuja izobrazba. Ne?
In kaj še treba tukaj omeniti? Ja, če ima zdaj podjetnik še druge prihodke, naprimer iz delovne pogodbe, potem je to pač ne sme prekoračiti ta prag de minimis, zato ker če prekorače prag de minimis, to je tudi ringfügige grenze, potem podjetnik ni upravičen, da prejme to finančno pomoč. Ja, in samo še na kratko bi hotela razložiti potek pri KVF-u, če vložiš prošnjo. Pri KVF-u je vedno tako, da vložiš prošnjo in potem KVF samo potrdi, da je pač prošnja bila oddana in da je pač uspešno prispela. Potem lahko podjetnik naredi izobrazbo in ko jo potem je zaključil, potem mora spet iti na stran od KVF-a in tam mora izpolniti obrazec Rechnungszusammenstellung in mora oddati tam vse račune. In potem, ko je to dal, potem šele KVF odloča, ali in koliko pač prejme podjetnik finančno pomoč. KVF je zelo radodan, kar se tiče te finančne pomoči, da se zelo veliko krat se pač potrdi ta finančna pomoč, to vemo iz izkušnje, tako da se res plača tudi vložiti prošnjo v tem primeru. Dobro. Da gremo naprej, AMS, Beihilfe für EBUs, to je zdaj naslednja finančna pomoč, tukaj to je zdaj podpora od AMS-a. In sicer je to finančna pomoč AMS-a za samostojnega podjetnika v primeru zaposlitve prvega delojemalca. Pogoj je, da je pač podjetnik že zavarovan 3 mesece pri zavarovalnici SVS. Potem mora podjetnik prvič zaposliti delojemalca oziroma zadnjih 5 let še nobenega ni zaposlil. Ne? In delojemalec mora biti javljen pri AMS-u, torej mora biti brez posel. In mora ga tako zaposliti, da vsota ur zaposlitve znaša 50% tedenskih ur, ki jih predpisuje zakon oziroma kolektivna pogodba. Torej piše 50% der gesetzlichen oder kolektivvertraglichen Wochenstunden. Ja? In oseba, ki jo želi podjetnik zaposliti, ne sme biti v sorodu z podjetnikom in višina podpore znaša 50% bruto plače za maksimalno 12 mesecev. Prošnjo za podporo je treba vložiti v roku 6 mesecev po zaposlitvi. Najbolje je, da se pač osebno javite pri AMS-u, ker pri AMS-u je vedno ena oseba pristojna za tisto osebo, ki je brezposelna in preko te pristojne osebe se lahko potem pogovorite glede finančnih podpor. Seveda se pa lahko javite v vsakem primeru tudi pri nas na gospodarski zbornici. Hvala, naprej gremo potem. Naslednja finančna pomoč je spet od AMS-a, tukaj se gre za kvalificirungsförderung für Beschäftigte in to je finančna podpora za izobraževanje sodelavcev, ampak seveda mora spet podjetnik najprej stroške prevzeti izobrazbe. Pogoj je, da je sodelavec dopolnil 45 leto starosti. In v primeru, da je star manj kot 45 let, se stroški krijejo le v primeru, če stopna izobrazbe ne presega dokončane osnovne šole, torej Pflichtschulabschluss. To pomeni, to so ponavadi delojemalci, ki imajo pač zelo pač ne tako dobro izobrazbo in se hočejo zdaj naprej izobraževati in AMS to seveda podpira. Pogoj je, da izobrazba traja se 16 ur in pa mora pripeljati do izboljšave pozicije na delovnem mestu. To pomeni, da naprimer on napreduje v višjo pozicijo skozi to izobrazbo ali pa se mu podaljša pogodba ali pa se naprimer strokovno usposablja ali pa naprimer izboljšuje sposobnosti uporabe računalnika, na primer. Je pa več kriterijev, seveda tudi zraven. Podpora znaša 50% stroškov tečaja in pod določenimi pogoji tudi 50% stroškov za stroške osebja. To
To so personalkosten, to je naprimer delovni čas, ki ga je potem podjetnik moral naprej plačevati, ko je delojemalec bil na izobraževanju. Ja, podpora znaša, sem že rekla, 50% in maksimalno 10 000 evrov. In več informacij najdete spet na spletni strani. Kako rečeno, najbolje je, če se vedno direktno javite pri AMS-u, da vam potem tista pristojna oseba pomaga naprej. Pri AMS-u so vedno, po nemško se reče Petroja, AMS Petroja. Ja, in poleg tega ima še AMS tudi finančne podpore, če se zaposlijo tudi, zaposlujejo tudi ljudi oziroma osebe, ki so brezposelni in ki so stari več kot 45 let. Finančna podpora ni določena vnaprej, ampak je vedno odvisna od posameznega primera. Ja, to je zdaj enkrat to in zdaj nazadnje bom še kratko razložila RTFI fond. Jaz mislim, da ga itak zdaj že vsak podjetnik pozna. Očitno je pa tako, da vemo iz izkušenj, da veliko ljudi ne vloži prošnje. In to je zelo, zelo škoda, ker moj kolega Herwig Draxler, ki je pristojen za ta RTFI fond, je rekel, da v bistvu zdaj skoraj vsak podjetnik že dobi okoli 1000 evrov, ker smo zdaj še uvedli ta comeback bonus v višini 500 evrov. Res se zelo, zelo splača, da vložite to prošnjo, ker boste sigurno nekaj dobili. In pogoji morajo pač biti izpolnjeni. Pogoj je med drugim izguba prometa v višini 50% v primerjavi za leto poprej, ali pa podjetnik ni več zmožen kriti tekočih stroškov, ali pa podjetnik je moral ali zapreti podjetje oziroma mu je bilo prepovedano sprejemati stranke v poslopje. In rok vložitve je še možen do 31. decembra 2020. To je pač tako, za vsak mesec je treba ekstra vložiti prošnjo. In mi imamo eno obdobje od 9 mesecev, ko gre od sredi marca do konec leta, oziroma sredi decembra. In to je v bistvu obdobje 9 mesecev. In iz tega obdobja se pač zbere 6 mesecev in za vsak mesec je treba pač vložiti eno prošnjo. Zakaj 6 mesecev? Ker v bistvu se reče, da naj podjetniki zberajo tiste mesece, ko so v bistvu najbolj šibki, da potem čim več dobijo potem finančne podpore. Ne. Res priporočam, da vložite to vlogo, ker boste sigurno nekaj dobili. In mislim, da je škoda, če se pusti ležati ta denar. Ja, in zdaj še kratko bi še hotela predstaviti vse naše brezplačne storitve gospodarske zbornice. Vsak, ki je član pri gospodarski zbornici, se lahko javi. Mi smo v bistvu cel dan zato tukaj, da svetujemo podjetnikom in imamo res ogromno znanja na različnih področjih. Mi svetujemo na področju delovnega prava, gospodarskega prava, javnega prava. Mi vam pomagamo pri ustanovitvi podjetja, pri vprašanjih glede najemniških pogodb, pri vprašanjih glede davčnega prava, glede digitalizacije, glede finančnih podpor, importa, eksporta. Res mi imamo ogromno, ogromno znanja in ogromno ponudb. Imamo vsak teden pač brezplačne workshope za ljudi, ki so pač člani pri BKO in se v vsakem primeru, če so pač vprašanja ali pa težave, splača, da se javite pri nas. Mi vam tudi z veseljem nudimo pomoč in ja, prosim, da se javite. Lahko se tudi pri meni osebno javite, če imate še vprašanja glede finančnih podpor ali pa če nameravate investirati, potem prosim, da se javite ali pri meni ali pa pri Alfred Pufu, ki je moj kolega in ki je tudi pristojen za svetovanja glede finančnih podpor. Hvala lepa še enkrat. Adio. To so še zdaj linke in nazadnje še moj kontakt. Pa še moj kontakt od Alfreda Pufa. Ja. Okay. Hvala. Kakšna vprašanja? Dobro, hvala lepa, Lucija, za enkrat.
Vidim, da je eno vprašanje glede zaposlitve, glede podpore za zaposlitev osebe. Ali k preteklim zaposlitvam, ki izključuje podporo, šteje tudi geringfügige beschäftigung? Ne, žal ne. Ne. Jaz sem tako rekla, da mora biti vse nastavljen v obsegu 50% tedenskih ur, ki jih predpisuje zakon oziroma kolektivna pogodba, in to je ponavadi tako 20 ur oziroma 18 ur in mora biti v bistvu zavarovan na polno, ne. Okay. Ne samo proti nezgodju. Vse premalo, ja. Ok. Dobro. Jaz bi rekel enkrat, za enkrat hvala lepo vsem, ki ste govorili in predstavili vaše zadeve. Smatram, da bo za vse v redu, če delimo tudi vaše prezentacije. Če ni več drugih vprašanj, za enkrat še malo počakam, mislim, da jih pa ni, bi pa izdal gor še popo eno folijo, ko so vsi vaši kontaktni podatki, tako da se lahko vsi naredijo en screenshot, naprimer, oziroma hitro prepišete, kje ste vi za doseč. V vsakem primeru se lahko obrnete tudi na Slovensko gospodarsko zvezo, koliko rabite kakšno podporo, če sami ne vemo, kam vam pošljemo dalje. In bom rekel hvala lepa vsem za poslušanje. Tu je še eno vprašanje, ne vem se. Ja, reči. Gabriela Hriba, vprašanje ni bilo tako mišljeno. Kako je pa potem bilo mišljeno, jaz ne vem. Gabriel, pa prosim, razloži, kako misliš. Ok, če je geringfügige Beschäftigung en pogoj izključitve, pa razumem. Pri kateri finančni podpori ste točno? Zaposlitev osebe, tega ne tako pa razumem. Ne. Drugače me lahko tudi Gabriel Hrivar osebno kliče, če hoče. Mislim, da bo bolj pametno v tem primeru, ja. Mi piše mail, mu lahko seveda rade bolje pomagam. Ok, dobro. Mislim, da se bo ta brez problema lahko povezala. En termin bom še jaz napovedal. Danes, čez dva tedna, imamo mi nasleden webinar pri nas. Gostimo Marijana Vakovnika in tema bodo seveda davki v tem primeru. Vidim. Odlično, hvala. Moment, samo to še delim. Odlično, pregibam. Telen. Vidim, da je še bilo vprašanje glede prosojnic. Ja, prosojnice bodo na voljo na našem spletnem mestu. Oziroma dotičnim jih lahko seveda tudi pošljem na mail, če želijo. Tako da pustim gor kontaktne podatke kot zadnji slajd. Hvala lepa za poslušanje. Bom še enkrat rekel, pa mogoče se pa vidim čez dva tedna, ker davki mislim, da pride do vsakega. Tako tudi dobro v tem primeru. Hvala lepa. Andrej, hvala Dio. Ja, hvala Andrej za organizacijo in vam dvem. Za organizacijo. Dio, čau. Dio.